Gledalke in gledalci, prijeten pozdrav v dogodkih. Tudi v minulem tednu jih v pokrajini ob Muri seveda ponovno ni manjkalo. Ostanite z nami in izvedite več. Na predvečer slovenskega kulturnega praznika je v gledališču Park v Murski Soboti potekala osrednja občinska slovesnost, na kateri je župan dr. Aleksander Jevšek podelil priznanja na področju kulturne dejavnosti. Kulturni praznik so v Murski Soboti proslavili z refleksijo aktualnega družbenega dogajanja, podelili nagrade in dodali ščepec odlične glasbe. Slavnostni govornik, pesnik in pisatelj Dušan Šarotar se v nagovoru med drugim spraševal o vplivu kulture na človeka. V vsakem človeku spi potencialna zmožnost za dobro ali zlo. Od njegove duše, občutka, vesti je odvisno, kako se bo v zaostreni situaciji v trenutku odločitve ali izsiljene izbire odločil. Moč literature, umetnosti nasploh, je prav v tem, da v bralcu, gledalcu ali poslušalcu vzbudi empatijo v trenutku velikih odločitev. Šarotar je prepričan, da se vsakem človeku po prebranih besedah, ogledu predstave, razstave ali koncerta, če ne prej, pa takrat, ko je pravi čas za to, zbudi refleksija že doživetega ali prebranega. Te moči upodobitve, sočutja in vživetja nima noben drug medij razen umetnost. Torej ta skrivnostna sporočilnost, ki je pogosto globoko zakopana, skrita ali zaklenjena v gostoti ubesedenega, uprizorjenega ali upodobljenega in o kateri bi rad na tem privilegiranem in svečanem mestu podelil z vami nekaj misli, torej ta umetniška sporočilnost ni nekaj samoumevnega, enoznačnega ali poljubnega, nekaj, kar je mogoče vnaprej razbrati kot včerajšnjo lažno novico ali zlahka oceniti kot nastop novih talentov. Enega takih je letos prepoznala tudi murskosoboška občina. No, ne gre ravno za novega talenta, saj je Gregor Purgaj na področju alternativne umetnosti v Murski Soboti prisoten že vrsto let. Jo, vesel sem za to nagrado, hvaležen in sigurno je to ena velika spodbuda za naprej, za še ustvarjanje in upam, da nam mnogo več razstav pri nas in v tujini, seveda. Purgajeva strast so grafiti, grafično oblikovanje in risanje. Tako je slišati, ko razmišlja o umetniškem izražanju. Bom rekel nekako zelo nekšna osebna stvar, je to nekšne osebne sanje, nekšen svet, v katerem ni nič zlega ali nič, kaj bi temu rekel, egoističnega, ampak je zgolj čist nekšni svet sprostitve. Nekšen moj svet, kjer se lahko sprostim samega sebe, poleg vseh službenih upravkov, družinskih upravkov, življenjskih upravkov, pač en svet, ki obstaja samo za mene, kjer res lahko spustim vso breme iz sebe in se pač nekako izrazim po svoje. Lahko tudi kritično, večinoma pa je bolj zasanjeno, bom rekel. No. Murska Sobota je le premajhno mesto, nekako premirno mesto, prezeleno, pravi sproščeno mesto, bom rekel, v naravnem smislu, pač kot narava okrog nas, zato nekako ne pritegne to grafitarstvo, da bi se kaj bolj razvilo. To se bolj razvija v industrijskih mestih, večjih, kot je Maribor, Ljubljana, kot nekšno center kulture, vsega, še seveda večja mesta, pol po Avstriji, Italiji, Nemčiji. Tako da ja, mi smo vseeno malo bolj premali. Ampak lahko pa bi polepšali bilo kjer steno v Soboti, pa bi naredili že marsikaj. No. Priznanje mestne občine Murska Sobota za uspešno delo in prispevek k razvoju kulturnih dejavnosti so prejele pevke in zborovodkinja upokojenskega pevskega društva Pingrad iz Kroga. Ja, tudi meni, kar sem zborovodkanja že od otroških, mladinskih in odraslih zborov in zdaj še v tretjem življenjskem obdobju, mi v tem času pomeni veliko priznanje, tako meni, tako vsem pevkam, kajti to jim je velika spodbuda za to ves trud, ki ga vložimo v delo in čas. Po prihodu Suhodolnikove na mesto zborovodkinje pred približno 10 leti je začela rasti tudi kvaliteta petja. Res je, namreč vse so že prej bile par let sodelovale, ampak potem, ko sem prevzela, smo iz ljudskega petja prišli na pravo zborovsko petje, tako da lahko imamo koncerte, vse pripravljamo božične in letne koncerte vsako leto po 3 koncerte in udeležujemo se vseh revij pevskih,
tako področnih, tako smo tudi bile zbrane za državno revijo oziroma revijo v Cankarjevem domu, kjer se srečujejo najboljši zbori Slovenije in smo zastopale našo pokrajino in mislim, da smo upravičile svoj nastop. Precej ima za pokazati tudi Edvard Jakšič, letošnji prejemnik priznanja mestne občine Murska Sobota za uspešno delo in prispevek k razvoju kulturnih dejavnosti. Jakšičeva največja strast v prostem času je ljubiteljsko gledališče, kjer sodeluje kot igralec, v zadnjem času pa predvsem kot scenarist in režiser. No, vsi tisti, ki se malo poznajo mojo literaturo oziroma moje pisanje, vejo, da ne pišem nekih visokoletečih misli, ampak dejansko se dotikam našega vsakdanja, naše lokalne skupnosti, Pomurcev, Prekmurcev in na vse zadnje naših družin. To pomeni, da moje delo je opazovanje, se pravi opazujem, poznam relativno dosti ljudi in seveda, ko vse to opazuješ, spremljaš, potem priješ dejansko do nekih zaključkov. In te zaključke potem napišem na papir. Moram povedati, da nimam vsak dan dneva za pisanje, da pridejo dnevi, ko ne moreš praktično nič skupaj spraviti, potem pa prije zopet neki dan, ko pa lahko veliko ustvariš. Tako da na en šaljiv način pišem o teh ljudeh, ki jih vidim in te moje zgodbe so tako rekoč dosti krat tragične, ampak to tragiko potem želim nekako spremeniti v komedijo, da izpade na en šaljiv način in da se ti ljudje, če je le možno, v teh zgodbah tudi notri najdejo. Na letošnje nagrajence je upravičeno ponosen tudi murskosoboški župan, ki je o trenutnem stanju kulture v Murski Soboti pravi. Da še ni v amneziji, hvala Bogu, da pa je mesto polno umetnosti in zato poskrbimo tudi v mestni občini Murska Sobota preko množice kulturnih prireditev, takšnih in drugačnih. In jaz mislim, da ne samo naši meščanke in meščani oziroma občanki in občani, ampak tudi celotna regija lahko črpa to energijo, ki jo daje kultura iz našega mesta. Seveda je pa pomembno to kondicijo vzdrževati in to je tudi razlog, da podpiramo tako tiste ljubiteljske dejavnosti, ki se po krajevni skupnosti mestnih četrtih ali pa pri upokojencih ukvarjajo za kulturo, kot tiste prireditve, ki privabijo običajno v to dvorano veliko ljudi, pripeljemo dobre predstave, prirejamo dobre koncerte in skratka, kultura je neminovni in sestavni del vsega našega življenja v naši občini. Dokaz, da so ljudje željni kulture, je bila tudi tokrat polna dvorana gledališča Park, ki so ga z glasbenim pridihom ogreli odlična slovenska šansonjerka Vita Mavrič in Jaka Pucihar-Bend. Dijaki in učitelji srednje poklicne in tehniške šole Murska Sobota so tudi letos, že kar 23-tič, pripravili kulturni teden na SPTŠ. To je skupek razstav in prireditev, ki so jih pripravili strokovni aktivi v sodelovanju z dijaki, tudi z namenom obeležitve slovenskega kulturnega praznika. Changing, enden, megvalto zašok, mijenjanje, spreminjanja. V različnih jezikih, kulturah in naslovih. Je vodilo letošnjega kulturnega tedna na srednji poklicni tehnični šoli Murska Sobota, ki poteka od 6. do 11. februarja. Vključuje pa vse, tako dijake, profesorje, strokovne delavce in širšo množico obiskovalcev. O tem, zakaj ravno letošnja tema spreminjanja, nam je več povedal vodja kulturnega tedna, profesor Franci Just. Pravzaprav vse zgodovinsko dogajanje, vse človekovo življenje, skupnostno in individualno je eno samo spreminjanje. So pa v minulih stoletjih in tisočletjih v tem spreminjanju vendarle bili dogodki in ljudje, ki so v tem spreminjanju pomenili tudi spremembe. Takšne spreminjanja, takšni dogodki in osebnosti so nam letos bili pravzaprav neka spodbuda in rdeča nit skupna tema razstave. V srednjem prostoru jedilnice je na ogled postavljena razstava, katere posebnost in dodana vrednost se odraža v tem, da povezuje na eni strani humanizem
in drugi strani daje pomen tehnično-fizikalni znanosti. Razstava, ki tematizira vznik in potek reformacije, slovensko protestantsko kulturno pot, govori tudi o tekočinjenem lesu, informacijski varnosti, integralih in tako naprej. Na začetku je to bil pravzaprav, bi lahko rekli, pred 23 leti en eksperiment. Ne? Kako na eni strokovni šoli, ki izobražuje za zelo različna strokovna področja, ne? Pod eno skupno temo pravzaprav združiti te različne pristope, ne? In da se ti zelo različni pogledi najdejo pod nekim skupnim imenovalcem. No, ampak lahko rečem, da je ta eksperiment uspel in da uspeva zdaj že 23 let. Letos, ko obeležujemo 500. Obletnico reformacije, ima slednja velik poudarek tudi v tej razstavi. Na otvoritvenem dogodku, kjer je bil med drugim predstavljen glasbeno obarvan recital prekmurskih evangeličanskih piscev, je imel slavnostni govor častni škof Geza Erniša in izpostavil ponovno reformacijo, ki se mora začeti v nas in širiti na druge. Reformacija, kot sem povedal, je imela velike verske in kulturne posledice v evropski zgodovini. Tako pri drugih narodih, kakor tudi pri slovenskem, ne, pa ima ne samo verski, ampak tudi kulturni in zgodovinski pomen. Z reformacijo smo dobili prve tiskane knjige. V teh knjigah so slovenski protestantski pisci izoblikovali takrat prvo inačico knjižnega jezika ali pa lahko rečemo kar knjižni jezik in v svojih predgovorih, v svojih nagovorih, kot recimo Ljubi Slovenci, so zakoreninili slovensko etnično zavest. Za razstavo Slovenska protestantska kulturna pot smo želeli opozoriti na to. Izjemen pomen je imela reformacija tudi v Prekmurju. Pomemben segment razstave predstavlja tudi varovalni elementi v elektrotehniki. Razstava elektrotehniškega aktiva prikazuje razvoj varovalnih elementov v elektrotehniki. Danes se pravzaprav vse spreminja, rekli smo družba se spreminja, vse okrog nas se spreminja, seveda mi v tehniki, posebno v elektrotehniki, doživljamo tudi velika spreminjanja. Če se spreminjajo časi, kultura in se razvija znanost, potem se spreminja tudi naše gospodinstvo. Kaj pa to pomeni za naš način prebivanja? Določeni gospodinstvi je seveda to, da je seveda takšno gospodinstvo s pomočjo, mi rečemo, takozvanih pametnih inštalacij, zadeva postala tako prijazna, da pravzaprav ogromno stvari naredi brez nas, torej mimo nas, mi samo zjutraj natipkamo določene programe in vsebine, pridemo iz službe domov, čaka nas kosilo, posesano je stanovanje, torej, če je vmes torej grmelo ali streljalo, ne vem kaj, je ta hiša tako dobro zaščitena, da so notri preživele vse elektronske naprave in nazadnje pravzaprav vidimo, da to nam nekako poenostavi, olajša in življenje naredi bolj prijazno. Dijak Urh Kolarič pa se je odločil za korenit prispevek razstavi ter odkrival posebnosti razvoja in spreminjanja fizikalnega opazovanja sveta in vesolja. Jaz sem tu pisal nekatere najpomembnejše prelomnice v fiziki od obdobja reformacije, kot so na primer vzpon računalništva, kvantna teorija, Einsteinova relativnost ter verjetno celo najpomembnejša trenutna teorija, ki se razvija. Kulturni praznik, ki povezuje vso Slovenijo, pa pušča močan pečat na mladih. Zakaj je dobro, da obeležujemo praznik, pa je Urh povedal. Kulturni praznik je zelo pomemben, saj se je po obdobju reformacije razmaknila svobodna miselnost, ki je pomembno vplivala tudi na razvoj v fiziki in naše vsakdanje življenje. Moje mnenje je, da je praznovanje kulturnega praznika ne samo pomembno, ampak tudi nujno, da se tudi mi mladi spominjamo teh pomembnih dogodkov iz preteklosti, ki so močno vplivale tudi na naše sedanje življenje. Na vsakem koraku torej nas čakajo spremembe in posledično spreminjanja. Izvedeli smo, kakšne so zgodovinske, kulturne in elektrotehnične spremembe. Kakšne so pa vaše osebne, pa prepuščamo vam. Gledalke in gledalci, toliko smo vam pripravili nocoj v oddaji Dogodki.
Hvala, da ste bili z nami in naj bo tako tudi v nadaljevanju večera. Želimo vam prijeten preostanek dneva.